ali hoče streamati svoje igre? Če odgovor da, potem fantastično, si na pravem mestu. Ker je zdaj končno čas začetniška navodila, ki ti pokažejo samo kako lahko je začeti streamati na računalniku in zakaj ti ni toliko drago, kot si mislil. Jaz bom v tem primeru uporabljal Streamlabs OBS in Twitch, ker te so najbolj popularni opciji. Ampak ne skrbi, če hočeš uporabljati YouTube, Facebook ali katere druge platforme, vse deluje na istem principu. Prvi korak za uspešno streamanje je, da v celoti razumeš vse zahteve strojne opreme in uporabe računalnika, ki zmore zagotavljati odlično streaming izkušnjo obema, kot za uporabnika in za gledalce. Streamanje igre je bolj intenzivno kot samo igranje, ker mora računalnik hkrati kodirati in nalagati video stream med igranjem igre. Zato je močen procesor bistvenega pomena. Računalnik, ki ga uporabljam tukaj, uporablja procesor Intel i5 3450 skupaj z Nvidia GTX 970. Za nastavitve vsega, kar potrebujete, ne traja dolgo časa. V bistvu potrebujete samo brezplačen program Streamlabs OBS, posodobljene gonilnike grafične kartice in igro, ki jo želiš igrati. Da bo tvoj stream še malo bolj profesionalen in prijeten, lahko tudi priključiš mikrofon in kamero, da dodaš malo osebnosti. Nastavitev OBS-a je pravzaprav kar preprosta te dni. V nastavitvah izbereš resolucijo streama, base resolution je resolucija tvojega zaslona. Output resolution je resolucija, ki bo kodirana v streamu in na vse zadnje to določa velik del, kaj bodo gledalci videli in zelo priporočam, da obdržiš iste nastavitve kot za base resolution. Saj ima potem računalnik manj dela. Izbrati je treba tudi med 30 in 60 fps. In kot si lahko predstavljaš, 60 je veliko težje kodirati in naložiti, zato priporočam 30. Downscale filter priporočam na Lanthus, saj najboljša opcija. Stvar, kjer te lahko malo zmede, je kodirnik. Če še nisi vedel, kodirnik ima delo, da dobiš video, ves tvoj zvok, vse, kar imaš na streamu, in na to vse stisne v nekaj, kar mora poslati ne samo v oblak, ampak nekaj, kar mora poslati v oblak zelo, zelo hitro. Trenutno obstaja 5 možnosti. X264, Intel QuickSync, AMD Encoder, Nvidia NVENC in Nvidia NVENC New. To je novejši in ponavadi boljši kodirnik. Zdaj, kaj se ti pokaže, je odvisno, kater procesor in grafično kartico uporabljaš. X264 izključno uporablja tvoj procesor za kodiranje celotnega streama, kjer je Intel QuickSync AMD Encoder in Nvidia NVENC namenski grafični kodirnik, ki razbremeni tvoj procesor. Bitrate je drugi glavni dejavnik, ko gre za kakovost streama, ker višji bitrate bo imel večjo kvaliteto. To je vse odvisno od zmogljivosti tvojega računalnika, kot pa tudi od hitrosti internetne povezave od tvojega internetnega ponudnika. Saj više nastavitve bo rabile več procesiranja in višjo internetno hitrost, zato je test tvoje internetne povezave odlična ideja. Saj tako boš vedel, katere nastavitve lahko imaš. Za testiranje internetnih hitrosti uporabljam Twitch Bandwidth Test. Enostavno zaženeš program, izbereš Short in v mojem primeru označim Evropa. In enostavno kliknem Start. Tako boš hitro videl, kaj je tvoj internet zmožen in priporočeno je, da ne uporabljaš več kot 80% za stream. Saj tudi druge aplikacije rabijo internet. Za stream je priporočeno, da ne nastaviš bitrate več kot 6000. S tem omejuješ število gledalcev, slabo internet povezavo. Da nastaviš bitrate v OBS-u, enostavno klikni Settings, nato Output in spremeni iz Simple v Advanced. Pokaže se ti veliko opcij. Audio Check pusti na 1. Encoder v mojem primeru je najboljše, da uporabljam NVENC New, ker imam že procesor z 2013 in uporabljam solidno grafično kartico. Bitrate imam nastavljen na 1900, ker imam zelo nestabilno 4G povezavo in to je moja najbolj stabilna opcija. Več o moji interneti povezavi lahko izveš tako, da klikneš subscribe in v komentarju napišeš hočem video za internet. Tako bom dobil zeleno luč, da lahko naredim ta video. Odkljukaj Enforce Streaming Service, saj ti samo prepiše s priporočenimi nastavitvami. Keyframe zmeraj nastavi na 2, Present na Quality in Profile na High.
odkljukaj look ahead, saj zmanjša kvaliteto v hitrih premikih, obkljukaj Psycho Visual Tuning, izboljša kvaliteto v hitrih premikih, GPU pusti na nič in max buff frames spremeni na 2. Zdaj samo še izbereš platformo, na kateri boš streamal. Tako da izbereš stream in pod services izbereš platformo. Server lahko pustiš na auto in nazadnje prilepiš stream key. Link za YouTube in Twitch stream key je v opisu. Zdaj imaš nastavljene vse tvoje nastavitve in si že skoraj pripravljen. Ampak zdaj moraš konfigurirati svoj stream. Nastaviti vse tisto, kar vključuje mikrofon, kamero in seveda igro. Res je enostavno. Streamlabs OBS ti omogoča ustvarjanje scen, ki jih lahko shraniš in uporabiš naslednjič. Da dodaš vse v sceno, enostavno klikneš plus ikonco, izbereš Game Capture, poimenuješ, da veš, katera igra je to, izbereš Capture Specific Window in nato izbereš svojo igro seznama. Če igra ni čez cel zaslon v OBS-u, lahko enostavno klikneš z desno tipko in po Transform izbereš Scratch to Screen. Tako se ti igra slike prilagodi resoluciji v OBS-u in jo lahko zakleneš, da jo po nesreči ne premakneš. Nato lahko dodaš kamero s klikom na plus in Video Capture Device. Če igraš igre s prijatelji preko Discorda, je dobro imeti overlay na streamu, da se vidi, kdo govori. Odpreš Discord in nato to stran. Link je v opisu. Klikneš Install for OBS, odpreš ti stran, klikneš Voice Widget, nato izbereš server in pravi voice kanal. Priporočam, da označite Show Speaking Users Only, da se pokažejo samo ljudje, ki govorijo. Kopiraš link na desni in dodaš Browser Source v OBS-u. Link, ki si ga kopiral, prilepiš v URL in to je to! Zdaj ga lahko premakneš in povečaš. Obvezno je tudi dodati alert box, da veš, kdaj gledalci sledijo tvoj kanal, se naročijo na tvoj kanal ali donirajo. Preden začneš streamati, prilagodiš glasnost zvokov s sliderjem v spodnjem desnem kotu, preveriš, če mikrofon deluje in da je mikrofon približno 70% glasnejši kot zvok igre. Če pa tvoj mikrofon dejansko še ni prikazan, potem ga lahko izbereš pod možnosti v spustnem meniju. Zdaj, ko mikrofon deluje, potrebuješ 3 filtre, ki ti omogočajo, da te gledalci slišijo v redu in če si v glasnih okoliščinah, da ne slišijo tvojega hrupa iz ozadja. Filtre daš tako, da klikneš na nastavitve za mikrofon, nato Filters in prvo dodaš filter Noise Suppression, ter izbereš metodo Run Noise. To je novejša in boljša metoda, ki odstrani konstanten hrup. Nato dodaš filter Noise Gate. Ta filter omogoča, da se mikrofon aktivira samo takrat, ko govoriš. Nastavitve od sliderja so odvisne od velikosti tvoje sobe, mikrofona, hrupa, tako da moraš malo eksperimentirati s tem. V mojem primeru imam Close Threshold na minus 29, to pomeni, da bo moj mikrofon nehal delovati. In Open Threshold minus 14, ta pa pomeni, da bo začel delati. Priporočam Attack Time 25, Full Time 220 in Release Time 150, da se ti mikrofon ne izklopi med govorjenjem. Zadnji filter je kompresor. Ta ti obleži zelo glasen zvok, kot naprimer kričanje ali zelo glasno govorjenje. Če uporabljaš samo en monitor, ima OBS opcijo, da ti pokaže stream chat preko igre, da lahko vidiš, kaj te gledalci pišejo. To enostavno vklopiš v nastavitvah pod Game Overlay, klikneš Enable in imaš opcije. Pokaži chat, pokaži zadnje evente, kot naprimer, ko ti sedijo, Toggle Positioning Mode. To vklopiš samo takrat, ko hočeš premakniti pozicijo overlaya in prosojnost, ki jo priporoča na 90%. Ta mi je osebno najbolj všeč. Zadnja stvar, ki jo narediš, je, da klikneš graf levo spodaj in klikni na vse opcije, da boš med streamanjem vedel, če je kakšna napaka. Zdaj bi moral biti pripravljen za streamanje. Klikni Go Live, napiši zanimiv naslov, izberi igro, ki jo boš igral in klikni Confirm and Go Live. Zdaj delaš to, kar si vedno sanjal. Če kaj ne zgleda v redu, potem preveri nastavitve in razmisli o znižanju nekaterih možnosti. To ponavadi reši večino problemov. Me res zanima, kako se ti to zdi, ko zaženeš svoj prvi stream,
s tem nadaljuješ, mogoče ti bo celo všeč, mogoče postane velik hobi ali pa celo karijera. Če ti je ta video pomagal, prosim, pritisni like, ker mi zelo, zelo pomaga. Mi ne bi verjel. In če bi rad kakšno dodatno informacijo, mogoče sem kaj spustil, sporoč dol v komentarje. Mislim, da je to skupnost in dejmo skup stopiti in se med sabo pomagati. Hvala za gledanje, se naročite na moj kanal in se vidimo naslednjič.